Danes je dan, ko so se razdalje skrčile v eno samo besedo. Danes je dan, ko so se ptice z vsega sveta vrnile pod rodni krov. Dobrodošli na meji brezmejnosti. Dobrodošli doma. Slišite, spoštovana družba, godba prihaja. Danes bo veselo, ker veselje snidenja potrebuje pesem in ples ter kleno besedo. Dva slovenska pihalna orkestra, vsak s svoje strani meje, ki praznujeta desetletja sodelovanja in prijateljstva, in razigrane navijačice iz Trsta, ki so na svetovnem prvenstvu iz cheerleadinga osvajale medalje za Slovenijo, so najboljši dokaz za to, da je Slovenija naš dom brez mej. Dom poln veselja.
Neizbrisno so v nas prva svetloba, von in okus dežele in ljudi, ko sebe še nismo ločili od sveta in smo bili eno z njim. To prvinsko prežemanje z našimi stvarniki skozi leta odraščanja, pa naj si gre za naravne vplive okolja, zvočnost, jezika, vse, čemu rečemo kultura in nenazadnje zgodbe ljudi, o vpetosti družine v prelomne zgodovinske dogodke, von teh in onih praznikov gradi našo samobitnost skozi nasledstvo generacij. Na krilih hrepenenja ste odšli, na krilih hrepenenja ustvarjate ter bogatite kulturo in znanost po vsem svetu z izvirno samobitnostjo, ter na krilih hrepenenja se vračate v deželjo, ki je in bo vedno vaš dom. Zapuščam sivi svet vsakdanjosti, v sinjinah je moj dom brez težnosti in kot v predivu sam meja ni več, leteti mi je všeč, kakor drobna ptica. Srce spomladi poleti, radostnega lica, verjamem, da mladost lovi. Na krilih hrepenenja predajam se, uživam vse neresnično je, sproščeno diham spet svobode bom. Zdaj vem, da bi lahko vse dala zanj in čutim, da živim kot si želim in nič me ne ovira in nič me ne V luči globalizacije in prevlade globalne korporativne identitete je vse bolj jasno, da je znova kultura temelj narodove samobitnosti. In da je nacionalna država njen prvi varuh in skrbnik, ki ustvarja pogoje za njeno ohranjanje in razvoj. A ne le v okviru državnih meja, brezmejno in povsod, kjer ustvarjate in imate v sebi slovensko bit. Danes je še nekdo prišel domov v Novo Gorico. Spoštovani,
Današnji slavnostni govornik je podpredsednik Vlade Republike Slovenije in minister za Slovence v zamejstvu in po svetu Matej Arčon. Drage Slovenke in Slovenci, Nova Gorica še nikoli ni bila tako velika in še nikoli ni bila tako brezmejna, kot je danes. Lepo vas je videti, hvala, da ste prišli. Hvala tudi vsem gostom, ki so z nami, poslankam in poslancem, županom, diplomatskim predstavnikom, škofoma Jamniku in Novaku, predstavnikom različnih ustanov. Za prisotnost, pa tudi za vso pozornost, ki jo namenjate Slovencem v zamejstvu in Slovencem po svetu. Na tem trgu so danes Slovenci, ki živijo v Italiji, v Avstriji, na Madžarskem, na Hrvaškem, na Švedskem, Nemčiji, Veliki Britaniji, Bosni, Srbiji, Makedoniji, Argentini, Avstraliji, Braziliji, Kolumbiji, Kanadi, Združenih državah Amerike in še bi lahko našteval. Vi ste ljudje, ki naši deželi dajete širino in svetovljanstvo. Povečujete in krepite naš ponos. Učite nas, kako ceniti in spoštovati našo Slovenijo. In imamo državo, ki jo res lahko cenimo, ker je v svetu glas človečnosti in sožitja, ker gradi dom in dostojanstvo za vse. V zadnjih 3 letih smo bistveno zvišali minimalno plačo, povečali plače javnim uslužbencem, rekordno dvignili pokojnine in povišali otroške dodatke. Zagotovili smo 1 milijardo evrov za gradnjo neprofitnih stanovanj, številna bodo zrasla tudi v Novi Gorici. Sistemom dolgotrajne oskrbe zagotavljamo, da vsak starejši dobi pomoč na domu ali mesto v domu upokojencev, ne glede na svoje prihodke. Vložili smo ogromno naporov in še jih bomo v to, da okrepimo široko dostopni javni zdravstveni sistem. Iz tradicionalne slovenske vrednote enakopravnosti raste naša skrb za najšibkejše in naša želja, da imajo vsi otroci enake možnosti. Na svetovni lestvici držav, ki beleži varnost otrok pred revščino, je Slovenija prav pri vrhu. Kakovosten in brezplačen sistem javnega šolstva, v katerem otroci poleg znanja dobijo tudi varnost in topel obrok, vrhunske javne univerze, kjer ni šolnine, so prednosti, ki smo jih dolžni ohraniti in nadgrajevati. In to tudi počnemo. Sredstva za raziskave in razvoj se niso še nikoli v zgodovini Slovenije povečala, tako kot v zadnjih letih. Mlad profesor iz ZDA je na četrtkovem vseslovenskem srečanju v državnem zboru povedal, da je bil ob prihodu na univerzo v Pensilvaniji s svojim znanjem iz slovenskih univerz prava zvezda. Podjetnice na petkovi poslovni konferenci so ugotavljale, da dostopni vrtci in plačan porodniški dopust v Sloveniji ženskam dajejo priložnost za profesionalno rast in poslovni uspeh. Velikokrat se zgodi, da nam prav vi, dragi Slovenci iz zamejstva in sveta, pokažete in poveste, kaj vse imamo. A nas tudi navdihujete, ste tudi kritični, kar je prav, ker nas s tem vzpodbujate, da postanemo še boljši. Iskrena hvala. Letošnjo prireditev Dobrodošli doma smo med drugim oglaševali z avtobusom ljubljanskega mestnega prometa. Zakaj? Ker smo želeli, da se čim več ljudi v Sloveniji zaveda, kako pomembni partnerji in sogovorniki za nas Slovenke in Slovenci, ki živijo zunaj meja. Na avtobus smo napisali: Slovenci iz zamejstva in sveta za Slovenijo osvajajo medalje, oskarje in vesolje. Seveda vas podpiramo in vas bomo s ponosom še naprej, ampak večino teh uspehov ustvarite sami gospodarstveniki, športniki, kulturniki. Ne samo uspehov, ustvarjate tudi veliko dobrih praks,
Rešujete izzive na področju ohranjanja identitete, učenja slovenskega jezika, gradnje skupnosti. Zato je glavna naloga našega urada, da povezuje, da omogoči izmenjavo vsega tega duhovnega bogatstva. Na podlagi dobrih izkušenj s kmetijsko smo pred 2 letoma ustanovili zamejsko gospodarsko koordinacijo, ki uspešno deluje in se ji obeta 10-milijonski program za podporo našim slovenskim podjetjem v sosednjih državah. Vesel sem, da je prav tu v Novi Gorici v četrtek zaživela Slovenska globalna gospodarska zveza pod geslom, ki je čudovito: posluj Slovencem in zmaguj. Mladi športniki iz vseh 4 zamejstev so začeli naše letošnje srečanje. Polni energije in zanosa, veseli, da bodo spoznali nove prijatelje. Zamejska športna koordinacija bo prinesla pisarne Slovenskega olimpijskega komiteja k našim rojakom čez mejo in omogočila mladim, da trenirajo v slovenskem jeziku. Andrej Vombergar, argentinski Slovenec, je pred kratkim dal gol za slovensko nogometno reprezentanco in kdo ve, mogoče se vsak Celovec rodi nov Jan Oblak ali košarkarskem klubu Jadran Trst nov Luka Dončić. Zagotovo se novi bodoči vrhunski glasbeniki, dramski igralci, režiserji, slikarji že družijo v kulturnih društvih v naših sosednjih državah, ki so od prejšnjega ponedeljka naprej povezani v novo zamejsko kulturno koordinacijo, s katero bomo okrepili skupen slovenski kulturni prostor. Ta je fizičen, geografski, torej povezuje dežele, kjer avtohtono bivajo Slovenci, a tudi prostor skupnih vrednot in tradicije in sega na vse celine tega sveta. Lara in Daniel sta rekla, da sem prišel domov. Res je, in kako zelo sem vesel in ponosen, da je to srečanje ravno v mojem rojstnem mestu. Lepo je priti domov, objeti svojo družino, srečati prijatelje. Jaz se rad usedem na mojo vešpu in se zapeljem na tržnico po kakšno dobro ribo. Rad kuham našo krasno, zdravo hrano, sprehod po vrtu, bi rekla moja žena, in jo ponudim ljudem, ki mi veliko pomenijo. In vse to je dom. Okusi, zvok, družba, pogovori, spomini in srce. In lepo se je tudi vsak dan odpraviti na urad za Slovence v zamejstvu in po svetu v Ljubljani. Tam me od hodu na steni pričaka velika slovenska zastava. Na roke so jo sešili naši rojaki v Kanadi nekaj ur potem, ko je Slovenija razglasila samostojnost. Zato, da so lahko naslednji dan pred mestno hišo v Torontu zahtevali, da Kanada prizna našo mlado državo. Ta zastava me vsako jutro spomni na to, da je Slovenija naša, skupna, da smo jo skupaj priborili, skupaj zgradili in da smo skupaj, samo skupaj lahko ustvarimo njeno prihodnost. In lahko bi kar razširili lepo geslo naših gospodarstvenikov. In bi si rekli, vsi mi, vsako jutro, sodeluj s Slovencem in zmaguj. Spoštovani, bodimo drug drugemu res prijatelji, sosedje, sodelavci, sopotniki. Imejmo se radi. In bo naša država vedno tako lepa, kot so jo sanjali naši predniki na vlakih in na ladjah, na mejah in na frontah, bo res tista zelena dežela, po kateri so hrepeneli. Bo vsak dan tako čudovita in tako velika, kot je danes. Iskrene čestitke vsem Slovencem, kjerkoli že ste, o prihajajočem državnem prazniku. In ob vsakem prazniku iz srca dobrodošli doma. Hvala, spoštovani minister. Rečejo nam zamejci,
Mogoče bi morali biti čezmejci, ljudje, po zaslugi katerih se Slovenija ne konča na razmejitveni administrativni črti, ker je vidno še nekaj onkraj, še nekaj več. Potem, ko je tista prečrtana tabla Republika Slovenija, je še veliko tako lepih, tako naših stvari. Ko grem iz svojega slovenskega gledališča v Trstu in prečkam Kraški rob, pridem od doma domov. Enako se zgodi ljudem, ki gredo čez Goričko, čez Kolovrat, čez Snežnik, čez Čičarijo in seveda meni, ko prečkam Karavanke in pridem z Koroške na Koroško. Na travi, na hrbtu, na široko. Čas imam. Pod mano semena in korenine. Kaj bi se bal velike misli, 100-krat večje od slona? Če hočem, letim. Če hočem, ležim. Če hočem, me ni. Nalašč in zdaj enostavno sem. Slovenec. Dodajam temu, kar je v svoji igrivosti in veri vase napisal pesnik Marko Kravos. Danes je vse mogoče in za nas nič nemogoče. Pojdimo na pot širom sveta po sledeh vaše ustvarjalnosti. Najprej na mojo Koroško, kjer domači kruh je kakor pesem, je vrisk in znoj, je smeh in dobra volja. V drobtinici je vsaki glas škrjanca, pozdrav prisrčno cenjenega znanca, kot je zapisala ljudska pesnica Milka Hartmann iz Libuč pri Pliberku, nekje sredi prejšnjega stoletja. Jaz sem pa v nočnem kraji bil, kjer še nikolajk nisem bil. kjer še nikolajk nisem bil, kjer še nikolajk nisem bil. Tam sem pa videl 3 lepe, Ena se mi dopadla je, ena se mi dopadla je, ena se mi dopadla je. Jaz jo pa vprašam iz srca, al bi kaj hotla bit moja. al bi kaj hotla bit moja, al bi kaj hotla bit moja. Ona pa stolz mi antworta, Daj ma že drugega pobiča. daj ma že drugega pobiča, daj ma že drugega pobiča. Če imaš ti drugega pobiča, Jaz mam pa dečvo da vela. jaz imam pa dečvo da vela, jaz imam pa dečvo da vela.
Brez slovenske kulture bi bila današnja Koroška veliko bolj revna. In ne le Koroška, ves slovenski kulturni prostor, ki ravno zaradi nas in vas presega vse meje. V kanon slovenske umetnosti je neizbrisljivo zapisano mnogo imen, ki so ustvarjala in ustvarjajo po vsem svetu. Šmihelno kajžico imam, pa notri prebivam, ko je sam. A kaj mi pomaga, kajžica draga, ko notri prebivam, ko je sam. Ko je sam, ko je sam, ko notri prebivam, ko je sam. Ko je sam, ko je sam, pa notri prebivam, ko je sam. Zvečer pa pred kajžo sedim in fajfco tobaka kadim in gledam doline, visoke planine, a kaj, ko jih gledam, ko je sam. Ko je sam, ko je sam, a kaj, ko jih gledam, ko je sam. Ko je sam, ko je sam, a kaj, ko jih gledam, ko je sam. En trošt pa še vedno imam, da dolgo ne bodem več sam. Dobil bom nevesto, ljubico zvesto, potem pa ne bodem več sam. Več sam, več sam, potem pa ne bodem več sam. Več sam, potem pa ne bodem več sam. I will be king, and you'll be my queen. Though nothing will keep us together, we can steal time forever and ever. We can be heroes just for one day. I can remember standing by the wall, and the guns shot above our heads, and we kissed as though nothing could fall. And the shame was on the other side. Oh, we can beat them forever and ever. We can be us just for one day. We can be heroes. We can be heroes. We can be heroes just for one day. We can be heroes. We're nothing, but no one can help us. Maybe we're lying, then you better not stay. We can be heroes just for one day.
Svet te spremeni, a tudi ti spremeniš svet. Ko se srečajo različnosti, druga druge ne izničijo, temveč se povežejo in prepletejo, ustvarijo novo vrednost, tapiserijo, v kateri se barvne niti prepletajo v nov vzorec. Zato je cel svet Slovenija in Slovenija je cel svet. Slovenci spreminjamo zvok sveta. Zaradi Frankija Jankoviča v Clevelandu igra polka. Matic Kuder, Andraž Golob in Andrej Žust v Berlinu so ustvarjajo zven najboljšega filharmoničnega orkestra na svetu. Marjan Mozetič v Kanadi in Vinko Globokar v Franciji ustvarjata nove smeri v sodobni klasični glasbi. Kitarist Mak Grgič hodi po rdeči preprogi podelitve Gremijev. Lep pozdrav vsem skupaj, moje ime je Mak Grgič, sem klasičen kitarist in 3-kratni nominiranec za nagrado Grammy. Že 15 let živim in ustvarjam v ZDA. Z velikim veseljem ustvarjam v smislu narodne zavesti. Namreč predstavljanje naše glasbe, slovenske glasbe na širšem glasbenem trgu je v zadnjih nekaj letih obrodilo veliko sadov zame, predvsem me pa povezalo z našo skupnostjo v Sloveniji in drugod po svetu. Čez 3 gore, čez 3 dole, čez 3 vode, iz 3 dolin, najprej po svetu oče gre, za njim hiti še sin. O, kaj boš zdaj ti, čeča? Kaj delaš sama tu doma? Tako odide tudi hči, tam v širnem svetu se zgubi. In s tem je konec besedi. Poezija je tudi opomin in sreča, da ni tako. Ni in nikoli ne bo konec besedi, ker smo in vedno bomo. Slovenci spreminjamo podobo sveta. Viktor Sulčič, Jože Plečnik Buenos Airesa, je ustvaril sloviti stadion Bombonjera. Anton Laščak si je izmislil neoislamski slog in v Kairu postavil razkošne palače. Lara Bohinc z nakitom v Londonu ustvarja modne ikone. Jernej Barbič je v Hollywoodu preusmeril prihodnost filmske animacije in si prislužil Oskarja. Pozdravljeni, sem Jernej Barbič, raziskovalec in ustvarjalec na področju računalništva, matematike in filma. Odrasel sem v Soški dolini, danes pa živim v Los Angelesu. S svojim delom gradim mostove med kulturami, umetnostjo in znanostjo. Slovenija je majhna po velikosti, a velika po talentu. Ko se Slovenci zares lotimo nečesa, nas je težko ustaviti ali z nami tekmovati. To nam priznavajo tudi drugi narodi. Vsem želim lep praznik, dobrodošli doma. Argentina je dežela prostrana kot svet. Sega od tropskih pragozdov do večnega ledu. Za Slovence je bila dežela prve priložnosti in zadnje možnosti. Skoraj 200 let je, kar so prve ladje Slovenci na krovu zaplule v srebrno reko. Ko odideš v svet, si vržen iz svojega normalnega življenja. Nujno postaneš drugačen kot tisti, ki se rodi in umre v isti sobi, morda celo na isti postelji. Če si razmišljajoče bitje, se soočaš, preverjaš, prevzemaš, negiraš, a obenem postajaš del novega okolja. Tako je napisal argentinski Slovenec Zorko Simčič. Ko so prihajali, so se srečali. In ko so se srečali, so si rekli,
10 zidakov za hišo, en zidak za dom. Ta dom ima veliko začetnico, ta dom je skupnost, je zaveza. Ni nostalgija, ampak je volja po prihodnosti. Skoraj 200 let je že, pa vendarle ob srebrni reki še vedno živijo slovenska beseda in slovenska pesem. To je moč slovenskih domov, to je argentinski čudež.
Tus ojos se clavaron en mi corazón. Quisiera decirte todo lo que te quiero. El tiempo pasa lento en mi habitación, cantando alivio el frío que llevo adentro. Imagino tu olor porque estás muy lejos de mí. Es verdad que no puedo olvidarte. Es imposible para mí. Jedno ja se spomnim tvojih črnih oči. Mirada zapela koliko jaz te ljubim. Čas teče prepočasi v moji spalnici. Ko pojem, olajšam mraz, ki ga nosim v sebi. V sanjah iščem tvoj glas, ker si zdaj predaleč od mene in jaz ne morem pozabiti na tvoje črne oči. Imagino tu olor porque estás muy lejos de mí. Es verdad que no puedo olvidarte. No quiero olvidarte. Es imposible para mí. Živijo Nova Gorica, mi smo ostanki iz Argentine. Memoria hostil de un tiempo de paz, sin paz. Narices frías de una noche atrás. Besos por celular. Las momias de este amor. Pídeme el actor de lo que fui. Remontar un barrilete en esta tempestad. Si no habrá entender que ayer no es hoy, que hoy es hoy, y que no soy actor de lo que fui. La Koplovska musik! Zakopalica i pietat, in sebe spremeni se v temno. Če bi jo zadaj odsvetil z nočjo in vse gre tako, odpisano likancev, vse za vas ležel. Si vemo, da
je pisal, kar je čutil. Danes pa prodaja neke slinaste, niti umevne vredne pesmi, a vsi ne vedo, da se stanzijo, sem tem hinavskim lažem, ne vedo, da ne strmijo stvari, ki v bistvu jih ni žalostno, da ti lažnivi dobijo denar, da tako, da samo zranjena polica pilajo. Ne vedo, ne vedo. Hvala, Nova Gorica! Slovenci spreminjamo obzorja sveta. Astronautka Sunita Williams, po materi iz Leš pri Tržiču, 207 prebivalcev, je slovensko zastavo nesla v vesolje. Sovkanec Uroš Seljak je vodilni kozmolog na Univerzi Berkeley v Kaliforniji. Franc Rodej iz vasi Nožice, 672 prebivalcev, je v ZDA izumil prvi žepni kalkulator na svetu. Misionar Friderik Baraga je pisal knjige v jeziku ameriških domorodcev in Evropejcem prvi predstavil zgodbo o princesi Pocahontas. Dinko Bertoncelj iz Bariločeja v Argentini je bil prvi Slovenec v Himalaji. Campanile je padre Salijanc, ki je hodil po Patagoniji, je samo v deleč videl in ga je imenoval Campanile. In s tem, ko so pa z Jermanom dosegla vrh, da so ga res preplezala, smo pa samo Sloveno dodala. Campanile je Sloveno, slovenski zvonik. Bil sem pa prvi Slovenc v Himalaji. Zato so me tudi v Slovenskem planinskem društvu dobro sprejeli in vojaška šola na Pokljuki ima prav eno mojo sliko, sem častni član tiste šole. Saj ne vem, kaj naj še povem. Naj se imajo vsi dobro, vsi lep spomin na preteklost. Saj jaz, čeprav je bilo veliko težav v življenju, ampak imam zmeraj ogromno lepih spominov in tisti me držijo po koncu. Slovenci smo še pred časom kranjske industrijske družbe znali streči s strojem in jih ustvarjati, saj je bila ročna spretnost in gibkost praktičnega uma bolj čistana kot beseda. Ali kot v Dramilu pravi vodnik: Za uk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Iščete sreča, ti je dan, našel jo boš, ak nisi zaspan. Svojo delovno etiko in tehničnim znanjem so Slovenci pomagali ustvarjati industrijo v vsej Evropi. V rudnikih Alzacije in Šlezije, v tovarnah Nemčije, Beneluxka, Švedske. In hkrati bogatili ves evropski prostor, svojo kulturo in običaji. Saj najlepše in najtrajnejše stvari ne nosiš s seboj v kovčku, ampak bivajo v duši.
nasloni se ljubav nam oblečati. Zrelo je, žito je, žuta slama. Zrelo je, zežđe je, žuto lišče. Zrela je pšenica, žuta je slama. Zrela je pšenica, žuta je slama. Zrela je pšenica, žuta je slama. Slovenci spreminjamo govorico sveta. Po zaslugi Slavoja Žižka New York razume sodobni digitalni svet. In po zaslugi Borisa Pahorja Evropa razume svoje pretekle stranpoti. Lovrenc Marušič oziroma oče Romuald iz Štandreža pri Gorici je napisal škofjeloški pasijon in ustvaril najstarejšo evropsko režijsko knjigo. Režijo naslednje uprizoritve pasijona je prevzel argentinski Slovenec Marcelo Brula. Lucija Stupica v Štokholmu navdihuje s poezijo. Brina Svit v Parizu ustvarja literarni glas sodobne ženske. Luis Adamič, človek, ki je za zgodbe slovenskih izseljencev znal najti prave besede, je Ameriki rekel džungla. V betonu in železu je težko pustiti stopinje. Upanja rastejo z nebotičniki, a se tudi izgubljajo v brezimni množici. V deželi tisočerih glasov se je čez ves hrup še vedno slišita polka in valček. Po Clevelandu ropotajo kurenti in vsako leto se kakšen John ali Joseph veselita potrdila, da sta izdelala najboljšo kranjsko klobaso. Peče pod kozolcem, veselička za 4. julij, posteri z Bledom in Piranom in no pivo today, tudi to je Amerika. In tudi tam je Slovenija, tudi v Hollywoodu, tudi na Broadwayu, tudi na obalah Floride in v Skalnem gorovju. Tudi v Milwaukeeju je Triglav, slovenski park z jezerom in cerkvico. In tam, v Wisconsinu, živi sodobno, ambiciozno gledališče. Slovensko in svetovljansko v besedah, brezmejno v mislih, ki potujejo od džungle do cerkvice na jezeru svetlobno hitrostjo. Kje? Tukaj, tam. Povsod smo drugačni, povsod smo svoji.
La leggenda vuole che non ci siano solo il bianco e il nero, il caldo e il freddo, il giorno e la notte, la pace o la guerra. Che non esistano solo l'amore e l'odio, la felicità o la sofferenza. La leggenda vuole che in mezzo ci siano degli spigoli, dei piccoli frammenti di emozioni e briciole di consapevolezza che solo noi umani siamo in grado di comprendere e sperimentare. Nuances of existence. Nianse repenenja, poželenja, drhtenja, niansa strahu pred smrtjo, niansa vsakdanjosti in niansa vpetosti v kolesa časa, niansa poti, niansa obrisa, niansa nasmeha in niansa zavračanja, niansa soli v solzi in bisera v duši, niansa hišnega vogala in niansa prašne poti v neznano, niansa potrebe po ljubezni in niansa kopajoče zveri v možganih, niansa studa in niansa prostosti, niansa imeti in niansa dati, niansa niča in niansa neskončnosti. Sfumature, sfumature e ancora sfumature e in mezzo la morte. How many nuances can love handle? How many millions of fates, each one with its own burning desire for attaining happiness? And how many bitter realizations and disillusioned goodbyes? Life fiercely flutters, death rides past you on wings of terror, and the breath of this headless dragon is already chilling the napes of your necks. Smo le ena izmed sladkih nians obstajanja. La mia dolce sfumatura di esistenza è coperta da un drappo nero che accarezzo in ogni sogno che faccio. E se desidero guarire, devo ogni notte scoprire l'essenza del mio dolore. E il dolore è un avvertimento. Di che cosa? That we are not forever. Je neka snov in nek temelj, ki daje smisel. Je utrip, ki se mu prilagaja vse. L'orizzonte che equilibra il mondo. Moralna vrednota, ki preprečuje zlo in postavi meje. Merilo, po katerem se uravnava vse. Sprosti stisnjene pesti, osvobodi pregnano v kot in najde zapuščeno. Nota, ki vedno blago zveni in kliče dobro, ureja vesolje in uklanja čas. Il sole è sopra di noi e noi scriviamo poesie in suo onore. Per alcuni è solo una stella, non tutti sono sopraffatti dalla sua indispensabilità. D'altronde c'è chi respira solo per necessità. E invece il respiro è il punto di forza di tutto. Con un solo respiro si abbraccia il mondo intero, compreso l'universo e tutto l'indecifrabile infinito. Ma non ne siamo consapevoli, fin quando non è l'ultimo respiro. E allora nulla ha più importanza. So begin counting down. Quanti respiri ci sono rimasti? Quanti sospiri? Forse 1 milione? O solo 400? Forse 1 miliardo? 1 miliardo di respiri sono sufficienti per assaporare la vita. Respiriamo. Respiriamo. Trpajmo vase. Trpajmo to nebeško žimo, dokler... And I know what happens next. Breath remains in you. The world remains in you finally and uninterruptedly forever. And this, only this,
is death, taking the world into yourself, then truly you no longer have need of your body. Vdih, izdih, vdih, izdih, vdih, izdih. I take it in, I lose it. I take it in, it flies away, until we are ready to hold the moment. And this alone is death, this alone. And until a person knows this, he is simply afraid of death. Then, no longer, not anymore. Poi basta, nulla più. Potem pa ne več, nič več. Ne Poi več, basta, nič več, nulla più. ne več. Slovenci spreminjamo tempo sveta. Kolesarskemu asu Primožu Rogliču je na dirkah pomagal ameriški Slovenec Sepp Kuss. Janko Cviter iz Zahomca je avtor uspehov Sare Takanaši in klub je dom skakalca Danijela Čofenika. Biatlonka Dunja Zdovc iz Radiš na Koroškem, goriški odbojkar Matej Černic, tržaška kotalkarica Tanja Romano in jadralka Jana Germani so osvajali medalje Slovenijo v srcu. Katerina Sinigoj iz Nabrežine jih še bo kot članica slovenske smučarske reprezentance. Lep pozdrav vsem, sem Katerina Sinigoj, alpska smučarka. Kot slovenska športnica iz zamejstva s ponosom nosim svoje korenine na vsako progo. Smučanje mi omogoča, da slovensko kulturo in jezik ponesem v svet, ne kot nekaj, kar zgolj ohranjam, ampak kot nekaj živega, sodobnega in močnega. Naj nas povezuje pogum, vztrajnost in ponos, da smo Slovenci, kjerkoli že smo doma. Kako diši kipeča bosanska kava v džezvi. In kako sladki so prsti od slaščic na bakrenem pladnju. Ja, celo čevapčiči so na piknikih postali slovenska nacionalna jed. Nekoč sta bili Bosna in Slovenija enoten in prežemajoč kulturni prostor, ki je bogatil drug drugega, ko je pastirski rog ansambla Bijelo dugme odmeval z gramofonov slovenskih najstnikov in so se bosanski otroci drli praslovana lačnega Franca. Toda čez noč je Bosna postala otok, najprej odrezana zaradi vojne, nato z administrativnimi ovirami, ki ga je premoščala samo humanost. Edina moč v temnih časih, ki drži svet v tečajih. Toda slovenska kultura v presežnem še živi in znova tke trajne vezi. Pa se sliš, od sveta vida zvon, od sveta vida zvon, od sveta vida zvon. Pa se sliš, od sveta vida zvon, od sveta
Odideš lahko iz tisočih razlogov, ker so ceste preozke, ker je obzorje prenisko, ker so prazne skrinje in omare, ker smo polni misli, načrtov in želja. Odideš lahko čez hrib z ladjo, z letalom, počasi ali hitro, sam ali v dvoje, prestrašen ali pogumen ali običajno, oboje hkrati. Včeraj so rekli, da odhajajo, ker morajo. Danes rečemo, da odidemo, ker hočemo. Londonski City, pariške modne piste, kalifornijski tehnološki velikani. Danes rečemo, da odidemo, ker zmoremo. Znanjem, ustvarjalnostjo in sočutjem oblikovati prihodnost. Iz tisoč razlogov lahko odideš in nešteto načinov. Vrneš se samo iz ljubezni. Srečno vrtnitev, srečen konec pravljice si mora Slovenija pisati sama. Bo našla besede?
breme, žalost mrtvih je greh. Pravljica za mavrične ljudi, nimi krik potonelne moči, v srcu poraz, srci obraz preteklosti. Odprta kot knjiga njihova je pot, živi zid izdihani zablod. Umrle so sanje mavričnih ljudi, ognja žar pod pepelom še tli. Mavrica spet ga rodi. Pravljica o mavričnih ljudeh, njih noči v ogledalu posmeh. Pravljica za mavrične ljudi, kot spomin, ki počasi bledi, v srcu poraz, srci obraz preteklosti. Odprta kot knjiga njihova je pot, živi zid izvihanih zablod. Umrle so sanje mavričnih ljudi, ognja žar pod pepelom še tli. Spet se rodi. Žar pod pepelom še tli, Mavrica spet ga rodi. Iz vsega sveta ste prišli kot Mavrica na nebo po neurju. Naj bo današnji dan pravljica, ki se nikdar ne konča. Naj vedno živi srečanje mavričnih ljudi. Zavestno pripadati pomeni, da nikoli in nikjer ne bomo sami, da nikoli ne bomo ostali brez ogledala lastne biti, da bomo vedno vedeli za smer in pot. Toda večer je še mlad in noč se, tako kot ljudje, z radostjo v pesmi pomlajuje in naj se le poje in nikdar sprašuje: Slovenija, od kod lepote tvoje? Jer naj ti
lepše je kot doma. Se pripravljajo jame za zrem, kjer sem doma, je lepiš veselo zapel, vedel je presvetno, in takih lepoti našel nikjer, kot je sem doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo tej srca in srečni tu smo.